Gospod predsednik, Slovenija ima veliko lepih mest in vasi. Imamo tudi zelo lepo prestolnico, ampak Slovenija ni samo Ljubljana in mislim, da bi morali investirati tudi v ostala mesta in podeželje. Ja, strinjam se in ta vlada je naredila vse, da bi bilo temu tako. Ampak razvojna politika je tanker, ki se ga ne da obrniti v enem mesecu. V dveh letih pa smo skoraj ga. Tako da danes ni slovenske občine, kjer se ne bi gradilo, ni slovenske občine, kjer ne bi vsaj enega projekta financirali bodi si iz državnega proračuna, bodi si iz evropskih sredstev. Torej, ta vlada se zaveda, da Slovenija ni samo Ljubljana. Dolgo časa smo poslušali, da je Ljubljana najlepše mesto na svetu. Ljubljana je najlepše mesto na svetu. Naš cilj pa je, da Slovenija postane najlepša država na svetu. Za to delamo.